večer. Danes snemamo zvočenja, ker nismo pričakovali toliko ljudi. V imenu Združenja novinarjev in publicistov, ki prireja to omizje, vas iskreno pozdravljam. Moje ime je Tino Mamić. Danes smo povabili celo vrsto gostov. Odzvala sta se samo dva, ki ju verjetno vsi poznate. Naj najprej povem mogoče vse tiste, ki niso prišli. Vsi so imeli dobre razloge, zakaj ne pridejo. Večinoma je šlo za to, da ne zmorejo bi lokacije, torej da bi bili hkrati na dveh lokacijah, na dveh krajih. Ampak glede na to, da so podoben izgovor imeli vsi, bi se upal trditi, da vsaj kdo izmed njih mogoče ni želel priti. Torej, povabili smo direktorja televizije Slovenija, gospoda Lombergarja, povabili smo gospoda Peroviča iz Pop TV-a, povabili smo seveda Janeza Zemljariča, on je edini, ki nam ni odgovoril. Iz njegove službe so potrdili prijem vabila, ampak žal se niso odzvali. Potem smo povabili Rajka Geriča iz Planet TV, povabili smo zgodovinarja Boža Repeta, ki se ukvarja tudi s to zadevo tudi, ima predavanje in seminar. Enak odgovor je dala tudi urednica tretjega parlamentarnega kanala TV Slovenija Ljerka Bizil, ki je trenutno v Kopru. Tako da, potem, ko sem pač dobil teh 10 negativnih odgovorov, sem se odločil, da ne bom več klicaril naprej. Zato gremo k našima gostoma, ki bosta tako imela kaj več zapovedati. Skupna točka naših nocojšnjih gostov je, da sta znana človeka, ki sta se ukvarjala tudi s politiko in s družbenimi zadevami, in v zadnjem času brskata po arhivih in o tem izdajata knjige in burita duhove in razburjata javnost z odkritjem. V zadnjem času pa sta zelo na udaru zaradi nekaterih tem, o katerih naši mediji poročajo precej drugače, precej različno kot tuji mediji, in prav o tem bi radi nocoj tudi govorili, zato bomo tudi dali možnost, da boste vi, dragi udeleženci in udeleženke, kaj povedali ali vprašali. Torej, na moji desni je Roman Leljak, na moji levi Igor Omerza. Roman Leljak se je danes vrnil iz Celovca, kjer ga je zaslišala avstrijska policija. Zakaj so vas poklicali? Lepo zdrav vsem skupaj. Ja, res je, skoraj dobrih 5 ur sem danes preživel na avstrijske policiji. Moram vam povedati, da moje prostore je veliko slabše kot naša policija. To je toliko, kot jaz se skupaj videti. Ampak gleda, da jih to ne moti, pa vseeno delajo. Bolj pridno kot naši. Ja, vi veste, da sem prejšnji ponedeljek ravno v tem prostoru imel tiskovko, kjer sem govoril o novi zadevi, ki sem jo odkril v arhivu Republike Slovenije. To je podatek, da je slovenska državna varnost, naprej bi govoril UDBA, nekako je lažje. Slovenska UDBA, kaj je slovenska UDBA imela z umorom Nikice Martinoviča, hrvaškega emigranta, ki je bil v Celovcu tajnik Združenja Libeški vod, to je ena organizacija, ki se je takrat in še danes ukvarja z komemoracijo, ki imajo maja in novembra meseca v Libeku v spomin žrtvam vseh tistih dogodkov pobojev neposredno po vojni. Takrat, leta 1975, je Nikica Martinović pripravljal večjo prireditev, to komemoracijo, v kateri bi naj prišli Hrvati iz celega sveta, saj je bila 30-letnica. To je nekako zmotilo
slovensko udbo. V letnem načrtu dela za leto 1975 je takratni načelnik Službe državne varnosti Janez Zemljarič zapisal, da je treba delovanje te organizacije paralizirati, da je treba jih čim bolj skregati med sabo. Aprila meseca mu je Milan Pavlin predlagal, da se izvedejo dve konkretna akcija, med njimi tudi, da sodelavec Milan Dorič, ki danes živi v Nemčiji, izvede konkretno akcijo, dajo mu potni list na ime Ketiš Janez, na izmišljeno ime Ketiš Janez, dajo mu municijo za njegovo orožje in 10 dni kasneje je Martinović Nikica likvidiran. Vsi ostali dokumenti iz arhiva iz službe državne varnosti iz tistih par mesecev izhaja, da je UDBA neposredno vsak dan nadzorovala Nikico Martinovića, njegovo gibanje, ravno z namenom, da se ta atentat oziroma likvidacija izvrši. Kot veste, ponedeljek sem to tukaj imel, torek zjutraj sem ob 8. zjutraj že dobil mail iz Koroške, iz avstrijske policije, so me zaposlili, če se lahko na to temo z mano pogovorijo in so mi predlagali, da se dogovorimo za termin. Predlagal sem termin danes do poldan in danes je to bilo narejeno. Avstrijska policija je samoiniciativno me poiskala, tako da njena ekspeditivnost se vidi. Kaj pa slovenska? Kako primerjate recimo odnos avstrijske policije do te zadeve in slovenska? Za slovenska ne morem vedeti, zato ker še mojega odnosa ni bilo, taj, kar se mene tiče. Mogoče bo potem Igor malo več o tem primeru, Stjepan Crnogorac, mislim, da je že minilo več kot 2 meseca, ko sem tukaj v isti zgradbi predstavil, da je Silvo Gorenc z Mužičem in ostalimi delavci službe državne varnosti Slovenije 3. julija 1972 ugrabil Stjepana Crnogorca, so ga pripeljali tukaj v Ljubljani, zasliševali in potem je po 14. po 15. srpnju izginil in ga ni več. Takrat so redki novinari, ki so bili tukaj, mislim, da je Demokracija, pa par stavkov Dobri reporter, pa nacionalna televizija o tem poročali, vse ostalo je bilo tiho in nihče se ni zmigal nobeno. Z avstrijska policija v Salzburg sem imel kontakt, tam je nastal en problem, ker pač nimamo podatka, kje je Stjepan Crnogorac. Jaz sem pripričan, da je po 14. 15. likvidiran. Ampak podatka o tem, kje je, kakšen, kdo ga je likvidiral, ne vemo. Vemo pa samo, da je dejansko pripeljan sem, zato postajajo celo posnetki, njegove izjave in vse ostalo in tudi poročila, ki jih je služba državne varnosti pošiljala v Beograd, tako da človek je tukaj bil. Kam in na kakšen način je pokončal, pa ne vem, jaz sem pripričan, da je takoj 14. 15. do 18. julija likvidirana, ampak dokaza pismenega v tem nimam. Seveda bi morala slovenska policija reagirati, ampak niso večini reagirali niti novinari, še manj pa policija. Slovenska policija je reagirala, da odkrito povem, danes. Danes po povratku iz Avstrije so me po telefonu poklicali, da bi se srečal tudi z njimi. Povejte še malce več o medijih. Ko ste vi začeli odkrivati te stvari, kako so se do vas obnašali mediji? So vas klicali, ste pričakovali več? Verjetno berete, kaj tudi tuje medije ste. Drugje vas več kličejo iz Zagreba ali iz Ljubljane? No, moram povedati, da človek, ki pride s tako informacijo ven, da je nekdo ugrabil, neka državna policija slovenska
ugrabila, da so ga pripeljali na silo sem, ko najdeš potni list, ker so zamenjali njegovo sliko pa dali na drugo ime, najdeš original ta potni list, najdeš original bančno knjižico, ker je ta Crnogorja Stjepan še imel pozitivno saldo, mislim, kot 30.000 šilingov. Kup teh originalnih izjav, ko najdeš audio posnetek njegovega pogovora, si predstavljaš, da bo to tema za novinarje, ker glavno to je tisto, veste. Ko berem včasih te časopise, če danes govorimo o Slovenske novice, A kanal pa te zadeve, ko v bistvu vsako kreganje v družini je se takoj najde na prvih straneh, tukaj pa govorimo o ugrabitvi v tuji državi, na silo pripeljanje s tem v upor, da je nekdo zlorabil takratne zakone, naredil potne liste, ki jih ne bi smel in tako dalje. Spravi, pričakuješ, da bo, ampak nažalost tega ni bilo. No. Moram pa reči, da je pa v to drugih medijih popolnoma drugače. Da je takrat jutri list temu posvetil 200 dni, da so televizije, da sva z Igorom bila dol v Makarski, da je bila taka dvorana kot tole polna, pa naj da prvo so se je pela hrvaška himna, potem pa smo tome imeli predstavitev. Čist drugačen prizvok, kot je pa tukaj pa nam pa. Nažalost, bojim se, da so tudi novinarji v večini podeljeni tako, kot je politika, no, da ni tistih profesionalnih novinarjev. Gledajte, že dva meseca o tem govorimo, da je Gorenc tisti, ki je dobil, ko je plačal 70.000 novih din pa 20.000 ameriških dolarjev za to, da so tega človeka ugrabili. Jaz še ne vem za novinarja, ki bi šel do tega Gorenca, mu potrkal v krškem na vrata, pa je rekel, gospod Gorenc, dajte izjavo. Ne? Veste, tukaj, ko sem pa, na primer, 15 dni nazaj prosil, ne prosil, napisal Milano Kučeno pismo in mu povedal, da ste takrat 13.7.1972 imeli sejo Centralnega komiteja Komunistične partije Slovenije, da je bila edina točka dnevnega reda ekstremna hrvaška imigracija, ne? Da je tisti dan še Crnogora Stjepan bil živ, da so na tisto sejo povabili vse vodilne iz službe državne vlade, tudi Mužiča in ostale in Orožna, ki so ugrabili Stjepana, ne? Zdaj, če se ne spomnite, potem imate telefon, pa mi pomagajte, najdi tega človeka. Ne? Vi imate moč, da Gorenca pokličete po telefonu, ga pa vprašajte. Jaz že v tistem pismu nisem. Ampak gledajte, to je danes glavno. Ne? Do kuče nas se upajo vsi novinari, nekaj se upajo vprašati in pa vse ostalo na dio. Ne? Da bi pa kdo šel k Gorencu, pa ne. Takih novinarjev v Sloveniji nimamo. Ne? In to je tisto slabo, kar je. Da ne govorim tudi o Mužiču, da tudi o Roženi, je še živ, tako da javno so že dva meseca obtoženi, osumljeni, nek Leljak jim daje neko etiketo, da so naredili to in to, oni so tiho, ne povejo ni česar, novinari ne pridejo knjih in mi smo neki mrtvi točki, kje smo? Policija po dveh mesecih reagira, kaj bomo? Takšni je sistem, taka je družba in to ni prav. Gospod Omerza, vi ste bili precej časa v politiki, precej visoko, če rečem, precej ljudi ste poznali, precej politikov in v krogih, iz katerih politično izhajate, torej LDS, tam so tudi recimo volivci, levo-sredinski volivci, so prepričani, da je treba zgodovino pustiti in da se o tem ne govori. Kako vi na to odgovarjate? Vi ravno to delate, ravno obratno. Brskate po zgodovini, če rečem provokativno, kaj vas briga nek hrvaški oporečnik, pustimo to zgodovinarjem. Hvala za povabilo. No, jaz sistematično preiskujem, ne, preko arhive slovenske, ne samo Udbe, tudi partije SDL-ja in še nekatere druge, se pravi, propadlega režima nasploh. Seveda je pa tle glavna točka seveda mojega preiskovanja je Udba, se pravi, slovenska tajna politična policija. Zdaj, zakaj, bom rekel, levica pa liberalci, kamor se jaz med liberalce prištevam, ne, po svojem prepričanju, zakaj nekak levica je tako nekak neodločna, pravzaprav na nek način brani, rekel, ali pa
In ni prav, da se to raziskuje. Recimo, če bi povedal enega najbolj znanega, svetovno znanega slovenskega levičarja, ne, ali pa filozofa, Žička me javno napadlo, zakaj jaz Omer zaproučuje te arhive. Ne. Paradoks je pa, v tem pa je, da Žižek je eden glavnih zagovornikov žvižgačev, da tako rečem. Se pravi tistih ljudi, ki odkrivajo, celo nelegalno odkrivajo sicer stvari, ki je verjetno dobro, da se odkriva javno, ampak dela je to nezakonito. Ne. Jaz in tudi Roman in tudi kdorkoli hod v arhiv Slovenije, gledati arhive, delamo popolnoma zakonito, ker so te arhivi odprti. Jaz tudi nočem delati nezakonito, pa dobiti neke arhive na črnem trgu, ker se tudi ponujajo in tako naprej. Jaz hočem dobiti iz javnega arhiva, če je dovoljeno, dokumente in jih seveda potem obdelati in napraviti iz tega neko zgodbo. Zdaj, zakaj jaz to počenjam? Kot sem rekel, levica predvsem misli, da s tem pomagam desnici, ne? Ne, ker je to kot neko področje desnice. V bistvu gre pa za to, da je to razkrivanje potrebno, zato se te stvari ne bi rekel zelo banalno, rekel, ne, da se ne bi ponavljali. Posebej danes, ko imate recimo tudi razmišljanje o socializmu, ne, in potem programsko govorijo, da je potrebno v bistvu vse stvari narediti javne, od lastnine in tako naprej do vseh ostalih segmentov družbe. Ta javnost se pa lahko, ali pa rekel, podržavljanje teh stvari, ali pa da je to nekako poenoteno, se pa lahko naredi samo to, da se zlomi odpor tisti, ki so proti temu. In potem ti potrebuješ, ker se je vedno lomilo te odnose, ki so bili recimo drugačni, kot so neki odnosi, ki hoče podržati celotno družbo, ne? Recimo govorimo o komunizmu, ne? V 20. stoletju, je bilo treba to narediti na silo. Ali z diktaturo proletariata, potem imaš tako izravno pa tajno politično policijo. In to je seveda pa stvar, na katero jaz ne bi hotel prositi, da bi se ponovila. Ne? Ali pa ponovila tudi generacija, ki prihaja, recimo. Zato se mi zdi pomembno to raziskovanje. Ne zato, da bi pomagal desnici ali levici, ne? Ali pa zafrkavo levico, ne? Ker kot levica je nek dedič tega režima, ne? Ampak zato, da bi seveda te stvari se ne ponavljale. No, če pa gremo nazaj na ta primer Leljaka, ker se mi zdi tukaj zelo... Veste, jaz sem bil enkrat, ko sem bil še v socializmu živel, sem bil na Irskem in je umrl Reza Pahlevi, za rakom je umrl ta iranski šah. Ne? In en časopis je napisal, da je on, njegove zadnje besede so bile rešite mi življenje, ne? Let me save my life. Drug časopis zraven je bil se prodaje pa pisal, pustite me umreti, let me die. In takrat sem jaz pravzaprav gotov, ne, da so časopisi drugačno, zelo drugačno, nisem imenovali socializmu tega, so bili pač usmerili v eno smer. Ne. Tako da, seveda imajo časopisi neke svoje smeritve, ampak to, kar je odkril Leljak, je tragična zgodba, ampak je z medijskega vidika popolna senzacija. Popolna senzacija. Poglejte, Gorenc, ne, ki je še danes rekel politično aktiven, ne, ki je bil pomemben človek v prejšnjem režimu, tudi pomemben direktor, da najdemo dokumente, v bistvu, ki ga direktno povezujejo z ugrabitvijo in ker ta človek zgine, tukaj ne. Ta človek ne živi več, seveda. Ne. On ne koplje neke jake v Kočevskem rogu, ni nekje v Avstraliji, nekem pragozdu, on je bil tukaj pokončan, verjetno tukaj pokončan, verjetno. Zato, ker se vidi iz dokumentov, da so ga tukaj držali, da so hodili ga iz Beograda za Šveti. Da je v teh magnetogramih, ki so pretipkani, audio-vizualne še nismo sposobili, da v tem se vidi, da ga zaslišuje nek inšpektor iz Beograda, ki je sicer nek mičko desnica, ki je sicer doma dol iz njegovega konca, se vidi dalmatinski dialekt v zaslišovanjih. V oklepajih so pa slovenske opombe. Se pravi, nekdo, ki je to pretipkal, neka verjetno neka ženska, ne, te pogovore, je v oklepajih dala slovenske pripombe. Potem imamo dokumente, da je Mužič, takrat načelnik, namestnik načelnika UDBE, se pravi Konradija, ki je že pokojni, tudi pomemben človek, ne, v slovenski popretekli zgodovini, potem pa tudi uspešen direktor Kompasa, ko je šel iz UDBE, ne, da vidite, da se to dogaja v Ljubljani. Ker Mužič piše v Beograd, kaj zaslišujejo, seveda pod kodnim imenom duet, mu dajo kodno ime, Crnogorcu, da se ne vidi, da je to Crnogorec, ne.
Čeprav imate pa na naslovnice teh zaslišanj piše pa duet, ne? Noter se pa vidi, da zaslišuje Crnogorce, tako da je to zelo lahko locirati, kdo je to duet, pa tudi iz drugih dokumentov. Seveda, to je totalna senzacija v novinarskem smislu. Totalna senzacija. Zakaj senzacija? Lejte, jaz sem najdel ogromno dokumentov udbovskih. Ogromno sodelovcev sem razkril, nisem še vseh tudi povedal. Zelo natančno sem najdel dokumente o grabitvi nekega srbskega poslovneža v Italiji, ki je organiziral slovenska udba, organizirala direktno, Jana Zemljič organiziral, izpeljali operativno naši fantje. Seveda, v sodelovanju s srbsko in zvezno udbo. Je bila zdaj to neka slovenska akcija, veste, ki smo mi Slovenci hoteli tega Srba, ampak je bila to v bistvu inicijativa srbska. Zvezna udba je, ker je Tito to zahteval, ne, da tudi to sem več ali manj dokazal. Ne. In skratka, se mi zdela velika senzacija, tudi to, ne, kako. Pa ne samo, ampak da sem jaz dokumentiral, da je celotni jugoslovanski vrh pleten v to, ker je to težko, veste. Mi vemo, da so verili vse na vrhu, vse je bila politična policija, bila ni bila niti politična policija partije, to je bila politična policija vrha ali pa nekih posameznih ljudi v partiji. Ne? Ne? Tako je to težko dokazovati, čeprav vemo, da je tako bilo. Ne? In zdaj pa pride Leljak in najde celo umor. In to v Sloveniji leta, pa ne po vojni, ko vemo, da so bili zločini, ne vem, veliki po vojni, oboje, politični montirani procesi, posamične ugrabitve, tega lahko kar hočete po vojni, ampak leta 1972 v Sloveniji. Mi smo vedeli, da hrvaška udba pobija, seveda, zopet z blagoslovom zvezde, ne, pobija hrvaške emigrante, ogromno jih je pobila po Evropi, ne, vse teh zgodb je veliko, ste verjetno že kaj brali, ne, ampak to, da je pa, rekel, slovenska udba to naredila nekje tle v Sloveniji, skoraj verjetno, glede na to, kar sem zdaj povedal, ne, ugrabila ga je pa sigurno, ne, to pa je definitivno, to je pa dokumentirano, sem bil šokiran, ko mi Leljak to predtiskovno povedal, da je to odkril, sem bil mislil, da se mal pretirala, še lepo se mi dejansko je te dokumente odkril. Potem sem ga prosil, če mi pove, kjerih škatlah je to odkril, in sem se zmenil, da mi jaz napisal pa neko širšo zgodbo. Te mi pišem zdaj knjigo, ne, sem to malo nazim reklame, ne, kliči U za umor, se pravi U pomeni v tem primeru udba, ne. In ker to pa je vendarle šokantno bilo zame, ne, da smo mi, veste, leta 1975, ko so grabili Bato Todorovića Slovenci, ne, oziroma ne Slovenci, slovenska udba, en del slovenske udbe, ne, kot sem že rekel, skupaj z temi, ki sem rekel, so, je pa zvezna udba verjetno skupaj s srbsko, črnogorsko, tega ne vem, ampak verjetno srbsko udbo, pa avgusta, to je bilo februarja 1975, je pa avgusta 8. ugrabila pa Vlado Dapčevića, Inform Birojevca, ki je ugrabila v Bukarešti, v dogovoru z romunsko tajno politično policijo, verjetno tudi v dogovoru med Titom in Čevšeskom, ne. Ampak tam so pa dva mrtva, umorjena, dva njegova prijatelja vlade Dapčar. In zdaj pa tle lahko potegnemo sporednico. 31. augusta ima Likov na Brdu. Tito skliče vse notranje ministre, zraven še Dolanc, Orožen piše zapisnik, zapisnik je ohranjen in Dolanc pravi, mi ćemo kao uvijek podpirati vse vaše specialne ofenzivne akcije. Se pravi, da jim je dal politični blagoslov, zato ker so ugrabili Bato, zato ker so ugrabili Dapčevića, zato ker so ubili tam tudi dva človeka. In pogledajte, preiskovalni sodnik je leta 2002 v Srbiji, so dobili anonimno prijavo in so šli od, in je preiskovalni sodnik dal dovolj odkop nekega neoznačenega groba in so not polovinili v najdel te dva človeka, ki ste bili opitali za 75 v Bukarešti. Zato, ker je družina neprestano pritiskala. V mesec nekega advokata je udba ubila, ne, na cesti, ne, prometna nesreča, ki je zelo blizu prišel ugotovitev. Potem pa leta 2002 anonimno nekdo, ki je bil zraven to poslal organ. In so leta 2002 najdel te dva. In so celo lahko identificirali, bom rekel, način umora in je šlo za nasilno smrt, je ugotovila obdukcija. Ker se je itak že vedelo, ker sta zginila seveda. Ona sta ravno tako kot Stepan Crnogorac leta 1975 izginila. In potem je rekla, so rekli Romuni, tole vaše nesnago odpeljte v Jugoslavijo in so jih zakopali v nek neoznačen grob v Zrenjaninu. Zato jaz pri Crnogorcu se mi zdi tako pomembno, da javno pritiskamo, tudi da Roman pritiska na Kučana in na vse tiste, ki so bili takrat
bi lahko bili v tem obveščeni, ali pa lahko danes na tiste apelirajo, da povejo določene stvari, ali pa da je kdo anonimno, ki je bil zraven temu umoru, ali pa ve, kje so ostanki tega Crnogorca, da se najde njegove ostanke, to je glavna zadeva, veste. Bolj kot preganjanje krivcev je glavna zadeva, da se ta pietetni akt naredi za njegove družine. Ne? In spok za vzdušja, kot po umoru, da najdemo vsaj na enem primeru, ki je mogoče, ki je dalo še, ker je ni tok, ni leta 45, ker je praktično že vse odšlo z tega sveta, ne? Ampak leta 72 in to, ljudje, ki so to naredili, so verjetni relativno mladi takrat. In tisti morilci so tam še, tisti neposredni morilci, naročnike vemo za Crnogorce, kdo so bili, ampak neposredni morilci, tisti, ki so ga nekam zagrebali, ne, za tisti bi lahko še to povedal, rekel, če že ne morejo javno, ker bi sami sebe seveda spravili velike težave, da bi to naredili anonimno. In pogledajte, mediji po tiskovni konferenci Romana, takrat tišina v glavnih medijih. Jaz moram zdaj se upravičiti, ker ne spremljam čisto vseh medijev, ne, da sigurno pa spremljam glavne medije, te tiskane medije. Ne. In od tih glavnih tiskanj ni bilo, mislim, da besede v tej tvoji tiskovni konferenci. Poglejte, taka senzacionalna senzacija, ne samo tragična zadeva ali pa zanimljiva ali pa triler politični, ne, kot radi gledamo trilerje po televiziji, pa ampak to je tako popolna senzacija. In se ta mok še zdaj prebija, ko začnejo v tujini objavljati določne stvari, ker zdaj je prišel pa še dodatno Martinovičev umor. Ne. In zdaj pogledajte, primer Martinovič. Pomen, jaz vejo veliko teh kriminalnih filmov, pa teh dokumentarnih in tako naprej. Pogledajte, vi najde nekdo, neka kriminalna policija, pa sem laik, ne, kot pravnik in kot, nisem ne po profesiji policaj, ampak tako kot gledam. Ne. Vi najdete, policija, nekdo je umorjen. Policija najde dokumente, da neka organizacija tega človeka dnevno spremlja. In to leta in leta. In krog njegovih ljudi obkroža. Dela neke bombne tentate, sicer lažje oblike, ne leta 66 v tem pribrškem, ne. Potem z vseh možnosti jih obkroža. Potem nekega zunanjega sodelavca, ne, ta organizacija, ki ga v tistem času, pred umorom, mu obljubi, da mu bo dala gostilno po upravljanje akcije nekaj tam Maribor na Pohorju, da mu da lažne pasoše in mu da orožje oziroma municijo. Ne. In po vseh teh, in potem še ni ta organizacija napiše v svojem programu, ne, da bo paralizirala Pliberški vod. Oni bi pa bili glava tega Pliberškega voda. Ja, kaj pa je to drugega, kot da začne policija takoj, da je glavni osumljenec so pripadniki te organizacije. Se drugače ne more biti. Veste, vi nikoli na ote najli dokaza, Janez Zemljevič je ukazal uboj. Ne. Oni tako uporabljajo, če že uporabljajo ta ime, reče likvidacijo, uporabljajo knjigovodski za umor. Ne. To je iskaj knjigovodstva, likvidacija. Ne. To je komunistična partija, to svoj udbo reka, svoj režimski rek. Vzpostavlja. Da končam, ne, da nam zdaj predolg, ker zdaj že v zgodbi govorim, gre za neverjetno zadevo, da je totalna senzacija bila prve dni popolnoma v glavnih tiskanih medijih, kot da je ni. Ob tem, da so upleteni, veste, upleteni visoki funkcionarji in pomembni ljudje in znani Slovenci. Ne. Na to bo začetek. V tem medijskem položaju, v tej situaciji, ki je danes, se vi precej poslužujete tudi interneta. In marsikdo, ki oporeka temu, da imamo nepluralne medije, govori o tem, da je tako ali tako na internetu lahko vse objaviš in ni problema. Zanima me, kakšen... vi imate na spletnih straneh celo knjigo, ki si jo lahko za ston naloži. Z uporabniškim imenom dobiš več informacij, torej tiste osnovne informacije se lahko dobi. Kakšen je obisk tega portala? No, jaz moram povedati, da obisk Lelja Kafe, tako se imenuje, je kar v redu. Ta obisk je kar v redu. Zdaj, sam pa pravim tako, da mediji elektronski ni tisto, kar bi bilo dovolj za te dvije. Daleč od tega je bilo to dovolj. Gre za to,
da v tej družbi živi več generacij. Predvsem starejše generacije se tega medija ne poslužuje oziroma ga ne uporabljajo vse skupaj. Ne. Zato je za nekatere v bistvu bolj televizija, radio oziroma tiskani mediji. Seveda je elektronski medij nekaj, da pač poveš svoje stvari oziroma bolje pomoč bi moral biti pomoč novinarjem, ki pripravljajo članke, ki bojo dali javnosti. Lažje jaz na svojo stran nekaj napišem, pa da to pa lahko novinari pozamejo, ampak nažalost temu ni tako. Ne. Ko se pač odločijo, da ne bojo poročali, ne poročajo. In v Sloveniji ne. In je, ne vem, zakaj ta blokada, ta namiselnosti, da se takoj poveže to z nekim ideološkim vprašanjem, z nekom levico, desnico. Govorimo v umoru. V delovanju neke tajne službe, ki je takrat v bivšem sistemu izvajala teroristične akcije. Veste, vse ni bilo samo to umor, pa vse skupaj. Vse danes lahko govorimo o kup zadevah. Od tega, ko smo rekli, od 66. leta, da so Hrvati, ko so konec maja šli na tisto pokopališče v Plibek, so si potem naročili kosilo v eni gostilni, naša udba pa jim tam bombo postavi. Ne? Naša slovenska. Slovenska, ja. Slovenska udba, ja. Mislim, na srečo vse skupaj je bomba izhodila prej, kot bi morali, ne? Ampak tako se je zgodilo. 70. leta ta isti Dorič, o katerih govorim, da je bil pleten v umor Martinoviča, postavi bombo v Nürnbergu. Piše lepo, vse skupaj. Se pravi, udba je izvajala teroristične akcije v tujini. Mislim, da je to novica, predvsem za tiste ljudi, ki so živeli v tistem času. Ob vseh tistih, ko smo imeli takrat razne prireditve o dobroti tega sistema, o ne vem česa, se veste, kakšne so bile od pionirčkov pa do vse skupaj gori, sedaj vidimo, kaj se pa v zadnjo resnično dogaja. In to je tisto, kar bi morali naši družbi predstaviti. To je tisto novinari, kar bi mogli povedati. In to ne gre za meno ideološko vprašanje. Gre za čiščenje tega naroda. Čistimo ga pa lahko samo z neko resnico, ki jo povemo tako, takšno, kot je bila. In zato so pomembni dokumenti. Ne? Dokumente pokažemo vse skupaj. Ne? In spet se bom vrnil na Milana Kučana. Milan Kučan, on zarekla, na seji se ni govorilo o Svenogorcu. Gospod Milan Kučan, zakaj vam napovete slovenske javnosti nekaj drugega? Da ste poklicali vrh UDBE, da vam da poročilo o svojem delu. Se pravi, CK, Zveze komunistične Slovenije, je poklical republiško UDBO, dajte nam poročati, kaj ste delali lani. Oni so pridno prišli in svojemu šefu poročali. In kdo je šef? Med njimi tudi Milan Kučan. In ta služba je pa izvajala to v tujini. In zdaj pa Milan Kučan nič ni kriv. Ne? Napiše, ja. Ne? V tem je problem. In jaz ga sploh nisem prosil, ne vem kaj. Pomagaj mi zdaj, imaš avtoriteto, imaš številko od Gorenca, pokliči ga. Tukaj je problem in zato novinari mislim, da bojo morali s časoma, no, to, kar se danes dogaja, pa tek par dni za nazaj, ne? Ampak to je verjetno spet povezano z tujimi mediji. Ne? Ker avstrijski mediji že nekaj dni, vsak dan, dnevno v časopisih, po televiziji to poslušamo, da ne govorimo za hrvaški del in potem so zdaj verjetno novinari slovenski prisili, da tudi oni nekaj nadijo. Tako da tukaj bomo morali nekaj se spremeniti v samem razmišljanju vse skupaj oziroma bojo novinari morali razmišljati o tem, kakšno uredniško politiko imajo. Ne vem, danes prvič, da se je A kanal vključil, ki ga do zdaj ni bilo. Ne? Ne? In prav to sem takrat računal, gledaj, tukaj pa je zdaj nekaj ukrepitev, zelo pa končno svet na kanalu A poročal v neki konkretni zadevi. Ne? Ne. Takrat so poročali popolnoma drugih stvari, tukaj sploh ni bilo. Tako da, ne vem, smo se celo začeli, mi smo, kar se novinarstva tiče, na začetku neke novinarske poti. No. Raziskovalnega novinarja jaz ne poznam.
pravega, da bi raziskoval, da bi šel, da si bi v nekaj poglobil, tako se jaz poglobijem, do dva meseca gledam neke škatle. Škatle, škatle, dokaj nekaj ne najdeš. Naši novinari pa ne, tam bi sedeli, poslušajo, kaj jim tiskovne agencije, pošiljajo, preberajo nekaj tujih časopisov, če kaj ne vejo, pokličajo Kučana, on jim pove, zapiše informacije zunaj. So. No, nekaj jih je, no, si velik poskušal, ampak dobro. Rumen drug primer bude, da se malo maknemo z tega, recimo. Dobro ne govoriti o svojih primerih, ne? Ker se človeku se vedno zdi, da bi mogel njegovo delo nekako bolj poudariti, ker zopren jaz, da razlagam moje knjige, kako so le v javnosti predstavljene, ampak zanimiv je en primer, ne? Pa sigurno je zelo indikativen, ne? Za to, kar se zdaj pogovarjam. Ne? Jaz sem napisal knjigo JBTZ čas poprej ne poznaje. In to je doslej najbolj dokumentirana knjiga o zadnjih teh dogodkov takrat. Mislim, govorim o dokumentih, ki sem jih predstavil. Ne? Kakšna je kvaliteta knjige, jaz ne moram govoriti. Ampak sigurno je ta knjiga najbolj pokazala doslej, ker sem tudi vse zbral, kar je že bilo, pa še to, kar sem dodatno pridobil, ker sem že več let gledal, da bi nekaj tazga napisal, sem imel veliko, čeprav je tukaj ogromno uničenega, zadnje obdobje je strašno veliko uničenega, veliko bolj kot prejšnja obdobja. Ne? Mi ne bomo najdeli za zadnjih let to, kar lahko najdemo za leta 70. Ne? V 70 leti, ker se zdaj, sem jaz najdel, pa zdaj še več tega najdel Roman. Ne? In v tej knjigi je, recimo, časopis Mladina prikazan slavnostno, da tako rečem. Kar je tudi bil takrat. Vsak, ki se spominja Mladine takrat, leta 88, lahko samo se prikloni. Ne? In jaz sem to pokazal, pa tudi neka ozadja, kako so jih pričakovali tega glavnega Zavrla in tako naprej. Tako da je to ena strašna reklama, mislim reklama, tako je bilo, no, tako rečem, niti ni reklama. Za Mladino, ne vem, če mi kdo lahko sporava, da takrat ni bila res neverjetno prodorna in kaj počenjala, da je en glavnih elementov za proces, takrat so osamosvojitve, kako je ščitila vse te JBTZ, vse te, ne bi rekel, ki so bili v postopku, kako je začela razkrivati udbo, ne, pa že prej ne, pravzaprav, ne, pa vojsko, kako je napadala, to smo prezvedetno zdaj razlagati, ker verjetno vsi veste, kdo je to takrat spremljal. In v tej knjigi, ki je dejansko epopeja te Mladine, pa tudi drugih takratnih, bi rekel, ki so to vse pomagali, pa tega odbora in tako naprej, ki je tudi Mladina bila glavni, poleg Radija Študent, glavni glasnogovornik ne, odbora, ne, in je ogromno naredila, v Mladini v tej knjigi bilo besede. To me je vendarle presenetilo, ne? Ker vendarle res je, da ta tudi knjiga hvali Janeza Janša, ne? Ampak tako je tudi takrat bilo, ne? Pač. In samo v tej knjigi, ki to Mladino, ki je pač naslednik, kakorkoli prejšnje Mladine, ne? Zdaj, ali je to vsebinsko ali kako, ampak je naslednik na nek način, ne? So tudi nekateri novinari še tam vedno prisotni, ne? Enostavno ni bilo besedice v tej knjigi, kot da ta knjiga ne obstaja. To se mi zdi zanimivo, ne? Da je vendarle, jaz sem prej rekel, da je Pahljeva umrl, pa so bile poročila o tem, sicer totalno diametralna, veste, ne? Ampak se je poročalo o tem. Jaz bi pričakoval, da bi en skritiziril knjigo, to, kar mu ni všeč, ampak saj da bi se rekel, da bi povedal, da obstaja. Ampak totalna nekaj, bi rekel, ob tem, kar sem rekel, da je pravzaprav to strašna promocija, bi rekel, delovanja Mladine v tistem času, ne? Ki niti nič ne vem koliko posebnega, ampak recimo knjiga kot taka, gotovo in tudi določene ljudi, ki še danes piše za Mladino, to je strašno pohvala. Ne? Tako, to je zanimivo. Vas so imeli mediji veliko bolj radi, ko ste bili v LDS-u. Kako primerjate recimo osebne odnose z nekaterimi novinarji prej in danes? Kako lahko iz svoje konkretne izkušnje poveste, kako so se takrat obnašali do vas in kako se danes? No, moram reči, da jaz sem še vedno z nekaterimi novinarji ali pa s tistimi, ki delajo v medijskih hišah, ko smo bili prej, rekel, prijateljali ali pa smo bili znanci dobri, ali so v nekem procesu demokratizacije, osamosvojitve, imam jaz dobre odnose. Ne?
Ampak mi je nekdo rekel, ne, glavnega tega časnika je rekel, poglej si, ne, ker sem sprašoval, zakaj pa v Bati Todoroviću, jaz sem imel predstavitev, ki je bila polna tudi neka dvorana tam ne, na, na Slovenski matici, se mi zdi, tema se mi zdila tudi spet predstavitev neke ugrabitve in to Zedna Rič Glava, ki je še vedno danes pomembna, ne, pa znana slovenska osebnost. In da tudi delo v tem ni pisalo, ne, nič, ne, da je bila ta predstavitev. Ne. Niti na kulturni strani, ker je bila neka zgodba, ni čista dokumentarna zadeva, niti nekih informativnih, nič ne. In sem vprašal, zakaj delo ne, o tem ne piše. Je rekel, poglej si športni akademski klub Olimpija, kaj pa je tam noter, poglej si, kdo so člani nekega častnega, nekakšnega nadzornega odbora in se še to gledati. Ne. In noter je bila članica uprave dela, pa bil Jana Zemljarič, ne. Pa je bil še Egon Konradi, ne, ki je že mrtv, ne vem, ne, pa je bil in tako naprej. Je cela plejada bivših futbolcev, ne, in tudi članice uprave dela, ne. In mi je rekel, poglej si ta spisek tega častnega nadzornega odbora, da se pozabil športne klube Olimpija. In dejansko potem se mi zdelo, da čeprav ta slednje veste tako mehna, da je tako težko reči, da je kaj, kdo, kje, koga pokliče, ne. Ampak nekdo iz te hiše mi je dal neko žvečkač in je rekel, poglej si to, poglej si ta spisek na internetu. Še prijatelj sem videl, da mogoče pa res kakšna personalna zveda tako močna, da je nekdo preprečil objavo tega, da se to, ne. No, ampak kaj pa to pomaga, si pop ti je pa odprl to temo, ne. Ampak so šli do Zemljariča pa rekel, jaz polemiziral ne bom, ne. Tako kot zdaj noče polemizirati, tako kot daje neka eno vrstico in tako naprej noče govoriti, prav, ne, sej tudi se lahko tako obnaša, ne, njegova pravica, ampak res pa je, da na ta način bi mogli mediji mogoče tudi to malo problematizirati tak odnos, ne, do tega, ker vendarle so to ljudje, ki so takrat odločili, očitno, danes vidimo v življenju smrti. No, bo še sam svoj piskrček predstavil kot razpravljalec. Par let nazaj sem dobil prve vire, ki so mi govorili o pobojih na državni meji, ki so potekali do leta 1990. Torej, do leta 1990 so graničari na mejah med Slovenijo in Italijo in Slovenijo in Avstrijo streljali. V zadnjih letih so bili prebežniki večinoma neslovenci iz raznih držav tretjega sveta. Kaj je pa zanimivo pri tem, da so to streljanje je bilo v bistvu legalno, ampak pokopavanje je bilo nelegalno. In sicer po enem viru, ki sicer je samo en vir in nepreverjen še, naj bi jih metali kar v neko jamo v bližini Sežane, torej v Fojbo, do leta, torej do konec 80-ih let. Vsekakor pa še ena še bolj zanimiva zgodba je o tem, da so nekaj teh ubitih prebežnikov sežigali. In sicer so jih sežigali v apnenici v Sovkanu pri Gorici, kamor so jih vozili po noči in po mojih ocenah, kot sem dobil 2-3 vire, naj bi šlo tja med 500 in 1000 žrtvami. Torej, med 500 in 1000 ljudi naj bi v tej sežigalnici sežgali. Ker tam so take temperature, da v bistvu potem zjutraj, ko je pač ta vir, ki sem ga slišal, je rekel, da so dobili samo obris, da so pač vedeli, da je tam bilo truplo in da so se tega bali tisti, ki so delali po noči, kot hudič križa. No, in če se vrnem k medijem, jaz sem o tem poročal dvakrat na kratko, ker nisem imel veliko virov in tudi nisem imel medija, ki bi mi v bistvu plačal, da bi se s tem ukvarjal. No, potem pa, ko sem pač obesil novinarstvo na klin, sem na svojih spletnih straneh tinomamic.eu objavil nek zapis iz društva oziroma organizacije desničarjev iz Gorice, Primorski panteri, ki so objavili poročilo oziroma zgodbo o tej sovkanski apnenici, ki sicer, če kot zgodovinar ocenjujem, mislim, da so določene stvari, da se malo pretirava, da ni tudi novinarsko gledano
ni to novinarski članek, ampak vseeno. In zato sem jaz pač to objavil na svojih spletnih straneh in doživel rekorden obisk. To je bilo že par mesecev nazaj. Zanimivo, da se takrat ni nihče oglasil in v medijih nisem še zasledil niti enega zapisa na to temo. Da so, v bistvu, da smo imeli v Sloveniji mali slovenski Auschwitz, ne, kjer smo sežigali trupla. Tako, to za intermezzo. Zakaj v naši družbi, predvsem zakaj novinari o tem ne poročajo, je mogoče v ozadju strah? No, ja, če se evo praktično obrnem na večer mariborski, ne? Venišnik Milan je bil en glavnih prvih urednikov. Potem se je preselil v Ljubljano, govorim tako je tam 50-ih let. Venišnik Milan je bil eden od prvim bataljonov od likvidatorjev v Hudi jami. Potem pa je pisal novinarski članek, je bil odgovorni urednik in zaposlen kasneje do penzije v Udbi. Hvala za njem je prišel Borko de Corte. Samomor je naredil. Ali tako vidim, če potem samomor naredil, tako je. Borko de Corte. Predstavnik Udbe, ki je 60-70 let delal v Mariborskem centru službe državne varnosti in je bil zadolžen za emigracijo. Ravno tukaj zdaj govorimo o teh primerih. Potem je odgovorni urednik. Tudi potem mislim, da je prišel Predan, tudi ima zajetno zadevo tam za prebrati. Tako da, kaj vam ne rečem? Potem se to tako razvija. Ne? Tako to je, pridejo mladi, jih naučijo, tako morate delati, tako delajo. Verjetno šolski sistem tako narejen, da samo v tem smislu morajo razmišljati in potem novinari tako odločajo. Dokler ne bo nekih korenitih sprememb prišlo, dokler ne bo resnično se nekaj spremenilo, spremembe so pa to, kar se zdaj počne. Ravno s temi knjigami, ko je Igor začel, pa za to ovadbo, ki sem jo bila lani aktualna proti Miti Ribičiču, ne, ko so se le malo novinari zbudili pa kakšto zapisali, pa to, kar se zdaj dogaja, mogoče jih pa pozbudilo, da bi pa vseeno bojo take stvari odprte, pa da tudi ni bav, če nekaj napišeš proti Zemljariču, Gorencu ali pa Venkom. Ne. Treba je raziskovati, treba je pisati in v tem poči vse, če poveš javnosti, če to je objavljeno, ti niče. Mene ni ničesa strah, vsi mi govorijo, kaj se bo zgodilo, neke mračne sile, sem pa tja, Zemljarič posluje z Rusijo, bo prišli neki specialci, pa ne vem kaj. Ne, gledajte, zadeva je zunaj, zadeva je v javnosti in to je najboljša obramba. Ampak nekaj se bo zgodilo, ne? Arhive bo zaprli, po moje. No, to se, vi veste, da se je že nekaj zgodilo, da v petek so... Petek se je... Kaj bo dostop? Ja, petek so mi že preprečili dostop do enega gradiva. Sicer so zdaj popravili, da je to bila rahla napaka. Bomo videli, kaj bo to potem jutri oziroma po sredo. Nekaj se bo zgodilo. Kako to zgleda, ko se bomo preprečili? Arhivska komisija je rekla, da tega ne smem pogledati. Se to ima pravice reči. Arhivska komisija ima pravice to reči, vprašanje pa, če je ta odločitev njiha zakonita. Gospod Leljak in Omerza. Mikrofilmov ni več v Butenici, ne? Tam ni nič, ne? Arhiva ni denga, vse, kar je bilo prenešeno, mislim, da je bilo najprej tam se vidi, da je bilo ogromno uničeno, no? Jaz sem nekaj bral o tem sicer, da sem malo pozabil. Metri in metri so bili tega uničeni tam, se vidi iz polic nekako. Kar je ostal, je ali v arhivu Slovenije, od preko tega materijala RSNZ, no, ta fond, v bistvu Udba, ne, tudi javna varnost, ne, noter, ne, in je še nekaj v Sovi. Ne. Morda je pa tudi kaj v nekih zasebnih regij, morda. Seveda, veliko tega je pa tudi v Beogradu. Ne. Veliko tega je pa v Beogradu, ker je Udba, slovenska Udba, vse ostale Udbe, morda je bilo 6 republiških Udb, 2 pokrajinskih Udbi,
Bila je še vedno tudi KOS, ki je bil pa imel svojo posebno upravo v Beogradu in bil zelo centraliziran. Celoten arhiv KOS-a je v Beogradu in celoten arhiv Zvezdne ljudbe in vsa ta poročila, ki so tja šla, tam je še veliko materijala, ki je bilo uničenega. Drugače se je poceniralo uničenega 70-90% materijalov slovenske udbe. Jaz vem, da se je največje uničevanje, bom to enkrat dokumentiral, ko imel čas za to, da se tega lotem, da je torej največja uničevanja narejena marca in aprila 90. Tik pred volitvami. Tik po volitvah. 8. aprila so bile volitve in konec aprila imate še velika uničevanja. Pred nastopom nove demokratične vlade. In tudi takrat se zamenja vodstvo udbe, 4. maja gre Eržena pospravil v Beograd na Zvezdno udbo in tukaj postane Štefan Tepeš načelnik udbe. Ampak Eržen je pravzaprav zaukazal takrat sistematično uničevanje udbovskih arhivov po centrih službe državne varnosti, ki je bilo 13 v Sloveniji. To ves manj dokumentacije, bom enkrat objavil. Takrat je bilo veliko uničevanje. Seveda tudi že prej so se nekatera uničevanja dogajala. Ne? Tako da zdaj, seveda, iz tega, kar je povstalo, se da pa vidite solidne zgodbe delati. Ne vseh, ne vse do konca, mnogo manjka, ampak očitno so pa nekaj vendarle pustili, ne? Glede na to, kar sem jaz odkril, glede na to, kar je Roman odkril, glede na to, kot nekateri drugi še odkrijo, ki prihajajo za mejci, ne? V ta arhiv in tako naprej. Malo so bili površni včasih pri uničevanju. No, jaz ne vem za te arhive, kje in kako. Vem iz zadnjega razgovora z direktorom arhive, da nekaj gradiva je še vedno v Sovi. To se mora v arhiv prenesti do 1.6. letos. Tako je sleden dogovor. Ampak mislim, da to ne bo bistveno spremenilo ničesar. Malo prej smo imeli ta mejni datum, ko je ravno ta Dorić, en takšni fascinantni podatek, Dorić Milan je za svoje sodelovanje z udbo, po nekaj že bil aktivno 54. leta, aktivno pa potem od 69. leta pa do, sigurno do maja 90, za svoje delo sprejel, če bi to spremenil v marke, preko milijon mark. En sodelavec. To so ogromni zneski denarja. Naprimer, 17. aprila 1990, po volitvah, se pravi, da je nam postavljena prva vlada? Maja. Se pravi, 13 dni pred volitvami, on dobi še 30.000 mark nagrade. Ne, volitve so že bile 8. volitva. Po volitva, se pravi, po volitva. Za drugi krok je bil še pol za kučan pučan. Po volitva dobi še toliko nagrade za svoje delo. Ne? Poročal je pa slovenski udbi o nabavi orožja, ki ga nabavila Hrvaška za vse skupaj. Kontakte za Tuđmana in te stvari. Za te podatke je Slovenija temu sodelavcu plačevala takšne visoke vsote denarja. Seveda, danes se pogovarjamo tako. Napisano je bilo 30.000, verjetno zato, ker je ta, ko je Pavlin, ko je denar nesel tja, 15 dal žep, 15 dal pa so delavce, ampak strošek je bil vse 30.000, ne? Ker se tudi to vidi, da so ti operativci udbe na ta način služili denar. Tako da arhiva, jaz pravim tako za raziskovalce, ki imajo voljo, željo delati, je zelo dobro. Evo, jaz sem danes dobil od neke, ne vem se spomnim, neke študentke na varnostni univerzi, živi in tik pred diplomo in ima podobno nalogo. Ne? In je prosila za pomoč. Ete, to je v redu. Tudi to je v redu, te informacije, kar delamo, da mladi ljudje se zanimajo za te teme, da naredijo, da spričujejo in mogoče potem postanejo tudi dobri novinari. Ne? A še vrče spravila že vnotr stene, da so vas iz slovenske policije po vrnitvi iz Avstrije, da so vas klicali. So vas na... To vprašajte še drugo vprašanje. Na to vprašanje, kaj so vas vprašali? No, danes, tik pred liftom, ko sem stopil noter, so me poklicali generalne policijske postaje, in sem se dogovoril, da se jutri ob 10. oglasim tam.
Pogovorili se bomo pa v zadevi Crnogorac in pa v zadevi Zemljarič. Še to, zdaj pa druga vprašanja pa to, ali vas je občutek, da se zdaj strah, ker se zanima gostinska policija, tujina, da se zdaj strah začenja odpirati oziroma, da se ima spremenja v odnosu? No, jaz upam tako, da bo ravno to se zgodilo, ne glede na to, da zdaj slovenska policija v bistvu skoraj zamuja 2 meseca, ker bi morala že prej, namreč ima vso pravno podlago, da začne s postopkom, ne, ker še vedno nimamo dokaza, da je Stjepan Crnogorac likvidiran, imamo pa dokaze, da je bil pripeljan sem, se pravi, to je še vedno pogrešana oseba in če je nekdo pogrešan, ga moraš iskati. Ne. Mi pa imamo papirje, da je tistih 13-14 dni bil tukaj. In gospod Gorenc, Mužič, Orožen in vsi tisti operativci, nek 27, ki jih je delovalo na tem območju, bojo pač mogli povedati, če človek bil, ki pa je zdaj, ne? Ki pa je zdaj. In tu ima pristojnosti slovenska policija. Sicer pa tudi mi imamo zakonodajo tako narejeno, glede na to, da dokazujemo, da je, ne vem, dejavnost udbe bila tudi teroristična in če so izvajali takšne dejanja, tak dejanja nikoli ne zastarajo. Se pravi, ne gre za umor, gre za terorizem. Ne? Veste, jaz sem tukaj na predstaviti kazal, mi smo, udba je 72. leta imela, naj mi nekdo pomaga, no, kako se reče ta slovensko, tudi za upaljač, za mine. Donatorji, tako. Detonator. Imeli so 3 vrste detonatorja za mine. En, ki se vključi na določenih hitrosti avtomobila, na primer za avtomobile na 80 km na uro oziroma koliko je šel. En, drugi tip je bil na določenih prevoženih kilometrov, na primer 10, 12, 20, ko je nekdo prevozil toliko kilometrov, je pač avto eksplodiral. In tretji tip je bil na določeno temperaturo. Se pravi, si postavil v stanovanje, pa takrat, ko se kuha, veš, da je takrat sigurno 24 pin, takrat bo to eksplodiralo, ko je polna kuha. To so oni imeli v uporabi in so ta sredstva imeli. Kje so ta sredstva danes, ne vemo. Ne? Imeli so sredstva za tiho ubijanje 72. leta. Ravno to je popredanje ja. Za oba dva. Sredstva za tiho ubijanje, naprimer sredstvo za ubijanje na dotik telesa, to pomeni, ko ti prišel blizu, ti je stisnil iglo, v kateri je bil strup, oziroma sredstvo na 2-3 metra. In ta sredstva je ta naša služba imela. Jaz sem se tukaj javno vprašal takrat, novinarjem sem povedal, da mu vprašati slovensko oblast, oziroma sedanji oblast, kje so ta sredstva. Tukaj imam dokument, da je naprimer, da jih je teh detonatorjev bilo v Ljubljani 10, v Mariboru 5. Kje so? To so še vedno navadna teroristična sredstva. Če bi bila če so jih ti mladi fanti, ki so bili kar 40 let, ko so jih nekaj dali v udbo, to odnesli domov, je to zelo navadno za življenje ljudi. To so hotel še oba dopratati, a se na vse kakšne strahove, da se vam lahko vrstuje. Mogoče bo Igor potem tudi govoril, jaz bo kratek, malo prej sem že o tem povedal. Bolj, ko bomo glasno to govorili, povedali, bolj bomo zaščiteni. Igor. Jaz moram reči, da nima strahov. Res pa je tudi to, kar je rekel Roman, zdaj se otvori že toliko ven, da je zdaj že nekako prepozno, da bi res do se odločil za kakšno tako radikalno rešitev tega problema, ne, razkrivanja. Veste, to se je zdaj odprl, bolj pride drugi, ne vem, če to zdaj ima kakšen smisel, ne, ali pa da se te stvari na ta način odprejo, ne. Jaz nimam strahovno vsega. Kaj pa grožnje? Ste dobili kakšne grožnje, grozilna pisma? Jaz ne vem. Jaz tudi ne. Moram reči, da ne. Še kakšno vprašanje? Lahko prijete, prosim, naprej. Najlepša hvala. Morda bi 3 točke. Omenil prvič bi še enkrat povdaril to, kar ste vsi trije rekli, posebej gospod Omerza, kako senzacionalna novost se mi zdi to, kar vidva odkrivata in razkrivata in kako čudna je ta ignoranca večjega dela in prav najpomembnejših medijev Slovenije. Ne? In bi eno paralelo povlekel z Združenimi državami kot eno
najuglednejših, najdlje trajajočih demokracij v tistem času. Tu gre za 70. leta, za predsednike Nixona, Forda in Carterja v tistem času. In kako bi si ljudje predstavljali, da v tistem času, da bi ameriški mediji sistematično zamolčali odkritja iz afere Watergate. In točno tu se nekaj podobnega dela v kazusu, kjer gre za neke planirane in zaukazane, očitno z najvišjih instanc takratne republiške politike, umore in to politične umore. In sem morda manj kot začuden, sem res zgrožen, kako si lahko privoščijo to 20 let po uvedbi formalne demokracije še vedno neki mediji in s kakšno argumentacijo, da to ignorirajo. Drugo bi omenil predvčerajšnjo parlamentarno razpravo in bi vas vprašal oziroma slovensko javnost, kako je možno, da parlamentarci v nekem demokratičnem parlamentu zavrnejo sklep, katere se poziva odgovorne institucije, odgovorne organe, da svojcem teh politično umorjenih in ljudi, katerih vednost umoru se je tako dolgo sistematično prikrivala, da niso pripravljeni glasovati za sklep, da se svojcem poskuša na nek način dati informacije o tem, kje so posmrtni ostanki njihovih najdražjih, oziroma da se jim vsaj to omogoči, da do teh ostankov pridejo. In tretje, kar bi samo ukratko omenil, da bi se zahvalil vama za izjemno dragoceno delo v upanju, da se bo to nadaljevalo in morda širilo, da bojo še drugi novinari, ki so nekako menda po poklicni etiki zavezani takemu početju, poskušali počenjati podobne stvari v dobro Slovenije in slovenske demokracije. Hvala vam. Hvala gospodu in prosim za komentar. Se nijem jaz nijem kaj dodati, ne. Sem ta točka je meni pomembna, ne. Da s tem razkrivanjem, se pravi, že prej sem povedal, se mi zdi pomembno, da je bilo res velika stvar, da mi odkrijemo posmrtne ostanke preko tega truda, ki ga vlagamo. Njegova družina tu že počenja del časa, seveda. Nisem bili na pravi sledi, ne, ker jim je potem Roman odkril te pravo sled, zdaj imamo pravo sled, imamo stvari, jaz upam, da bo vendarle tle neka pravosodna preiskava, ali pa, kot sem že rekel, da bi se nekdo vendarle tudi anonimno odločil, ker da verjam, da bo nekdo javno o tem spregovoril, od soudeležencev tega krutega dejanja. Stepan je bil star 26 let. Za isto stvar, namreč, bili so štirje študenti v Salzburgu, ki naj bi šli z diverzantsko skupino v Jugoslavijo in so v zadnjem trenutku se odločili, da ne gredo. Potem je Jugoslavija pritiskala na Avstrijo, da sproži neke postopke proti tem, ker je potem naknadno UDBA ugotavljala, kdo so tisti, ki ne bi še prišli v potencialno s to skupino Fenix oziroma Raduša v Jugoslavijo. In so pritisnili na avstrijsko politiko in potem je avstrijsko pravosodje procesiralo te tri Crnogorce, ni bilo več, ne, niso vedeli, kam je odšel takrat, to znamo. In te tri je potem so bili sojeni v Avstriji kot pripadniki neke ilegalne prepovedane organizacije Hrvatsko revolucionarno bratstvo in so dobili nekaj mesecev pogojnega zapora. Tukaj ugrabitev in umor. Ne. Hočem reči, da jaz še enkrat bom s tem končal, pričakujem, da bomo kljub temu, da je pač parlamentarna komisija naredila, kar je naredila, ker je se gotovo ni v čast, saj v mojem mnenju ne, pa tudi očitno po vašem ne,
da bo morda pa vendarle teh, da se bo sprožen nek postopek glede na dejstva pravna, ki jih je povedal, jaz sem pravnik, ne, pravo je zelo raztegljiva zadeva. Vidite, na Hrvaškem imate eno sodišče za isto stvar, okrožno, nekje ne dovoli izročitve, v Zagrebu pa dovoli izročitev za isto stvar pri Perkoviču, recimo Mustaču oziroma pri Perkoviču. Ne. Tako da ne vem, kaj se bo izcimilo iz teh pravosodnih poskusov zdaj, ki so v Avstriji, ki so očitno tudi v nekih postopkih izrečene v Sloveniji, vendar ne bi bil ključ tega, da na nek način pridemo do teh, ko ste vi tudi rekli, ne, do teh posmrtnih ostankov, da se ta truplo, oziroma kar je pač ostalo od Stepana, prepelje v Soviče, njegovo rojstno mesto, ker je ten zdaj spomenik brez datuma in brez trupla. Ne. Ja, jaz ne bi kaj vsemu temu dodal. Jaz upam, da se je prebudilo, da koliko ti danes na Twitter je bilo, da nikoli več ne bo tako, kot je bilo. Pa ne mislim zdaj samo za to, kar se je zdaj odkrilo, ampak da res nikoli več ne bi bilo tako, kot je bilo nekoč, ko je to udba še delovala in pa živela. Novinarji imajo ogromno nalogo tukaj, tako kot imajo nasploh v družbi. Ogromno nalogo, ampak kljub vsemu vidim, da je nekaj mladih novinarjev teh zadnjih dni se resno prijelo delo, da se objavljajo stvari. Seveda se še vedno skuša z nekimi nepotrebnimi vložki, kot so, da je bil Martinović Nikolić ustaš, pa enega ustaša, kaj mi se ni važno, ne. Poskuša se s temi vložki, ampak že to počasi se izgublja. Veste, tako je. Glede, tu zdaj, ko sem govoril o teh specialnih sredstvih, jaz sem zadnjič rekel, da se nahajajo na vodovodni ulici v Ljubljani, da so bili takrat skladiščena tam. Ne? Jaz verjamem, da vseh teh prisotnih novinarjev nihče ni šel tja pa pogledal, kje so zdaj ta sredstva, oziroma vprašal, da se skupaj. Ampak to so teme, ki bi jih morali novinarji odpirati dnevno, non stop in se spuščal to. Ampak jaz mislim, da smo na dobri na poti, kljub vsemu. Verjetno tudi zato, ker ta starejša garda že zakon narave nekaj pomaga pri vsem tem. Veste. Čeprav jaz sem bil zelo slabe volje, ko sem tisto zjutraj, ko me je sorodnik od Mite Ribiči že poklical o 4:30 zjutraj, da je umrl. Ne. Prvič, da je bila zadeva kazenska ovadba dokaj dobro napisana, da bi jo težko naši tožilci dali v stran, da bi le nek postopek se začel. Ne. Potem se je pa zgodilo to, kar se je. Ampak pravim, nažalost, kot veste, za nobeno stvar, od 45. leta do danes, od teh političnih let nihče ni odgovarjal ničesar. Za nobeno smrt, za nobeno so vse skupaj. Vse plačuje ta bolgi ljudje, ki morajo zdaj za denaturalizacije plačevati ne vem koliko, da tem ljudem, ki so upravičeni, da to bi dobilo nazaj, ker je to bilo njihovo, ampak to moramo plačevati zdaj mi. Penzije imajo ti ljudje zelo visoke, ne vem podatek, vsega ne bom na pamet govoril, ampak 14.000 bočarskih penzij imamo. Ne? 14.000, ne? Od 24.000 partizanov, kar jih je bilo. Ne? Tako da zelo slabo umirajo po teh številkah gledamo. Ne? Škoda, ne, veste, koliko je bilo takrat javno rečeno, najmlajši partizan 9. maja 45. leta je bil star 5 let. Veste, jaz imam sina 3,5, pa 7,5, pa ki takole pogleda, pa zdaj, to bi bil partizan. Ne? Tukaj je problem. Mi moramo ta sistem na nek način razčistiti, razrešiti, natočiti se neke čiste vode, pa reči, kaj je. Tega pa nažalost ni. Ampak pravim, dobro je, vsak dan gre na bolje. Dobro, naš čas se je iztekel, zelo hitro je šlo, tako da bi se zahvalil vsem, ki ste prišli, vsi, ki ste nas spremljali, za vašo pozornost, najbolj bi se pa zahvalil našima gostoma, gospodu Romanu Leljaku in gospodu Igorju Omerzi, da sta prišla, da sta podelila z nami vajne izkušnje.
V imenu organizatorja tega večerja, Združenja novinarjev in publicistov, pa naj zaželim vsem celotni naciji, da bi imeli več pogumnih, več raziskovalnih novinarjev v prihodnje, predvsem pa bolj svobodne in bolj pluralne medije. Hvala.